V cirkusu tako med drugim najdemo kamele, lame, 34-letnega ponija, žirafo pa tudi 5 tigrov. V Društvu za zaščito živali Novo mesto se, tako kot sorodna društva po svetu, zavzemajo za cirkus brez divjih živali in so obenem razočarani, da je človek sposoben prisiliti s svojimi neizmernimi sredstvi mučenja tudi takšno divjo žival, da naredi nekaj, kar je popolnoma v nasprotju z njeno naravo. Nasilnih metod danes več ne uporabljamo, zagotavljajo v cirkusu. To je pa vse, to je zelo včasih stari dresure se delajo tako. Zdaj, recimo, nasilnost do živali v cirka več ni, vse se hrana se naredi. En tiger ti, če ga udariš, to si bo zapomnil. Se pravi, ni elektrošok ali kakšnih drugih močilnih metod? Ne. Sploh ne. Ne sem videl sploh v cirkus, da imajo nekaj elektrošoki. V Društvu za zaščito živali so prepričani, da še tako urejen cirkus ne more zagotoviti divjim živalim potrebnega življenjskega prostora. Ves čas so v bistvu v razmerah za potovanje. Torej kletke, kamioni in vse vremenske razmere, ki jih pri tem spremljajo. Divje živali sodijo na koncu pravzaprav v divjino. V cirkusu zavračajo očitke, da bi živali bivale v neugodnih pogojih. Za vse je preskrbljeno, vse je čisto, vse hrana imajo dovolj, voda imajo dovolj, tako da jaz ne vidim problema, ker oni vidijo tole. Pa vsak ima svoj prav. V vsakem gostujočem mestu cirkus obišče veterinarski inšpektor. Pride, da se izda dovoljenje za obratovalno dovoljenje za cirkus, pride pogledati živali, da li so cepljeni, v kakšnem stanju so, da li so nekoj živali bolna ali to. Do zdaj vsi, karkoli da smo bili, imamo zapisnik narejen v vsakem mestu, živali so brezhibni. Mnenja so torej deljena, tako kot je različna zakonodaja po svetu. Grčija je letos postala prva evropska država, ki je prepovedala nastope vseh živali v cirkusih. Nekoliko blažja prepoved velja v Avstriji, saj se nanaša le na prosto živeče živali, na Portugalskem, Danskem in sosednji Hrvaški pa prepovedi veljajo v posameznih občinah.